Tako, evo, javljamo se iz še vedno prizorišča vseslovenskega sejma. Žal je ta vikend že minil, je že za nami, vreme nam je služilo, tako da smo prezadovoljni. In v tem trenutku se obada z Joškotom, s mojim partnerjem, seveda poslovnim partnerjem, da se razume, ne. Oba zahvaljujeva seveda vsem obiskovalcem in vsem razstavljavcem, ki ste bili del te naše velike zgodbe. Nama se itak že vidi, da sva čisto utrujena, se ne moramo več ne dihati, ne hodati, ker dejansko 3 mesece nisva ne spala, ne etko. Je bilo, ne? Je bilo kar noro. Tako da, ampak dogodek je uspel, pohvale sva dobila iz ministrstv in iz občin. Hvala vsem, hvala občinam, hvala občini Ivančna Gorica, hvala vsem ostalim občinam, ki ste se nam res pridružili. Hvala za vso pomoč, ki ste nam je nudili, vsem pokroviteljem, zdaj, če grem naštevati vse pokrovitelje, bo to kar trajalo. Ne? Predvsem pa lahko izpostavimo recimo Slovenske železnice, najlepše hvala za vso pomoč in za naslednje leto seveda zopet gremo naprej zgodbo. Ne? In pa seveda, peskokop, kaj pa brez, ne gre, ne, brez vzi, ne gre, je tako. Ne? In pa vsem ostalim pokroviteljem, da ne bi zdaj omenil vseh, kar jih je kar nekaj bilo. Najlepša hvala res za vse, kar ste pripomogli k temu našemu dogodku in pa Joško, ne vem, bo še ti kaj rekel, hvala. Okay, ja, vsem restauracijam hvala lepo, no. In se vidimo v naslednjem letu v še večjem številu, močnejši, bogatejši in vse lepo, gremo naprej, tako, za iste zmage. Tako je. Gremo, lahko nas pričakujete v naslednjem letu, kar v kratkem že. Glede na to, da je število razstavljalcev, večinoma so vsi, kar že takoj rekli, gremo z vami naprej, ste naredili pravo zgodbo in najbolj pomembno pa je, da so uživali družine, uživali otroci in seveda vse to brezplačno. In nadaljne bo tudi tako. Hvala vam za vaše zaupanje, se vidimo naslednje leto. Čau. Čau.